Ne, Franko, a? Feeling evo bones. Evo nas nazaj, cijem da. Mislim da smo danas dobesedno rasturala ti itak spet. Oh, hat-trick. Kaj si naredimo, malo šedno, a? Ja, klima, ajde, laufa. A lej, tipe, no. Pa kdo je spet to boj nalimo? Pa če ni izmeri. Pa kje oni to so? Daj to dol. Po moje so pokradli. Tle te folije, ma ne. Na posod se naserjajo s temi joj. Ja, očitno so plavi najdli ene nalepke ali neke barve, s katerimi so si narisali po celi vili te njihove joje. Bili so povsod, po svečah, po tem postekli v kopalnici, no, gledali na ventilatorju, v glavnem povsod sem jih najdel. Ne vem, meni je tu malčki samo všečno, tako kot tisti, ki imajo sebe za odzadje. Prne se ni noben tega spomnil, niti na misel ne pršlo in prav všeč mi je tako. E, to je to, to če tja kamer spada. Naredimo tako kot samo, he? Hopa. Ma jaz mislim, da tle s temi nalepkami ne gre za ustrahovanje, gre bolj za to, da se vani fajn počutijo med sabo. Kadar so bili v vili, so zmagovali in verjamem, da jih je to naredilo ponosne. Mogoče je ta ponosnost prišla še malo čez rob in ratela že malo, piko, samo všečnost ali nekaj. Ja, zdaj v eno stvar sem više, ne? Da ne bojo več. Ne bojo imeli več šanse tega zalepti. Ja, to eto. To pa da ni še kjer, ne, da bomo imela gmah. Ne, to je to. Kjer se osovala, tam dlako pusti. Malo smo že navajeni, da pač kamerkoli gredo, nekaj vzamejo, nekaj nalepijo, neko sled pustijo za sabo. Pač taka ekipa so, ki zgleda pač vsak med njimi. Ima neko tako svoje znamenje, da pač mora neko sled za sabo puščati. Tam, kjer je bil, tam bo nekaj pustil. Nič. Gremo mi po tuš, pa po akcijo, malo bazenčka, malo potrenirati. Ej, ti pokažem zmagovalca. Ajde, da ga vidim. Dobro, je to je. Ja, v redu, ja.